Servus vsi, dobrodošli nazaj na mojemu kanalu in pozdravljeni v še enemu videu. Danes snemamo novo Minecraft epizodo in danes bomo počeli kar nekaj stvari. Za začetek bomo odprli novo trgovino, kasneje pa moramo še poiskati Denkota zaradi nečesa zelo pomembnega. Tako da ja, super epizoda bo, če boste uživali, seveda ne pozabite stisnati lajka, naročite se in šerite video. Zdaj pa je čas, da se pripravimo in odpremo našo novo trgovino. No, za tiste, ki še ne veste, smo to nedeljo šli z botcrafterji na veliko iskanje elajter in pa shulkerboxov v end. In iz kupiček vsega tega je bil zelo dober, glede na to, da smo dobili en celoten double chest novih shulkerboxov, zafilali tudi tega do konca. Med drugim pa tudi tule v ender chestu imam en cel shulkerbox elajter. In seveda, ker vem, da nekateri botcrafteri še nimajo elajtre, oziroma jih nimajo nobene na rezervi, je zelo dobro v bistvu biznis priložnost, da gremo mi te elajtre prodajati. In kako sem si jaz to zamislil, ena elajtra bo stala 10 diamantov, ker glede na to, koliko jih imam, je to relativno poceni. In danes bomo zato odprli trgovino z elajtrami. Res je, da tule na shoppingu toku že imamo eno tako trgovino, in sicer tukaj, ta je bila mislim, da od Sema in Lana. Ampak je ta trgovina zaprta in v njej ni čisto nič, kaj več dosti ostalo. Dva prazna shulker boxa, elajtre pa so ostale 20 diamantov, kar je zanimivo, ker takrat jih še nismo imeli toliko dost. Tako da zdaj bo pa to vse skupaj stalo 10 diamantov, kar je pa vcenej. Ampak naša trgovina pa ne bo taka, kot je pa tista elajtra shop, ker bomo prodajali v končni fazi tudi že narejene shulker boxe in pa po možnosti celo chorus fruit, ker ga imam tudi kar nekaj. Zato sem se odločil, da bomo to naredili malo drugače in sicer bomo tule nad temle zalivom replicirali end otok, torej bo, v bistvu bomo naredili iz end stone en lebdeč otok, na njemu nekaj teh obsidian stolpov, v sredini pa bomo imeli, tam kjer je pač tisti portal, da lahko greš nazaj v navaden svet, pa bomo imeli dejansko postavljene česte, v katerih bodo stvari, ki jih lahko kupijo. Tako da zdaj bom skočil po endstone in potem lahko začnemo z gradnjo. Tako, zdaj ko smo zgradili trgovino, je treba pripeljati tja še stok. Tule imam že veliko šulkerjev, ki jih bomo dejansko prodajali po ceni 5 diamantov za en šulker. Tule spodje imam v bistvu transport box za take bolj nepotrebne stvari, s katerimi sem zelo gradil. Tule noter imamo pa elajtre. Elajtre bodo pa, kot smo rekli, šle za 10 diamantov po kosu. Odločil pa sem se, da bom v tej trgovini prodajal tudi chorus fruit, zaradi tega, ker ga imam kar nekaj še od takrat, ko sem delil endrode. In mogoče bo pa kdo tudi drug rabo chorus fruit za mogoče njegove učinke, teleportacije, nekaj kock stran ali pa kaj podobnega. Aha, pa še osvetliti bo treba tale naš otok, tak da gremo kar v Artemis. Pa si bom sposodil od sebe en stack sea lanternov. Takole rečemo, da bomo tole pustili tukaj, pa bom prišel pol iskat. In bomo zelo tale naš end island osvetili, ker to je pa malo preveč mobov na kupu. Evo, takle bo velik boljš, če bo takle lepo osvetljeno. Tako, in zdaj, ko imamo vse osvetljeno in pripravljeno, tudi pot, ko sem osvetlil, zaradi tega, ker je kar en del potka tule nad oceanom, kjer se mobi že lahko sponajo. Zdaj mislim, da je čas, da damo noter stok tule v enem shulkerboxu, tu noter imam že pripravljene sajne, pa bomo prodajali tule v sredini najprej elajtre, elajtra, da bomo napisali 10 diamantov za elajtro. Aha, ne bo šlo celo, bomo napisali 10 diamantov za elajtro. Tule noter bomo prodali shulker boxe, in sicer, evo, shulker box, kole, tukaj bomo poprodali tudi chorus fruit. Tako, zdaj pa, tule noter imamo naše elajtre, tule imamo naše shulker boxe bom kar na filu semle noter. Elajtre bomo si vse vzeli v inventori, pa jih damo semle noter. Chorus fruit imam pa tu noter, v bistvu imam ga še tule en malo, tako da mislim, da bo še glih za en stack dodaten. 17 ga bomo obdržali. Medtem ko preostanek pa lahko damo sem noter, tega je v bistvu mislim, da zdaj točno 15 stekov, tega tudi iz tega lahko dobimo ene 5 diamantov, če bo kdo seveda to rabo, zelo easy. Evo je naša prva naloga za danes je opravljena, sedaj pa sledi še druga.
Jo, Denko. Jerry. Servus. Čakaj, kako si vedel, kje je apartma? Mislim, v bistvu sem vedel že nekaj časa, pa ja, kako? Sem te prišel poiskat zaradi tega, ker imam eno idejo za tebe. Okej, okay, kašno. A še imaš ti Denotove koordinate? Ja, čakaj, tukaj jih imam. Kaj če bi jih probil dati v tvojo televizijo, da vidiš, mogoče se ti kaj prikaže, displeja, ne vem. Televizijo? Mislim, je pametno, samo ne vem, če tako pametno, ampak lahko poskusimo, no. Mislim, se ima CD reader ali pa ga skeniraj ali pač nekak. Okej, okay. Poskusimo. No, kot kaže, ste pa le dobili koordinate za mojo graščino, ha? Očitno je teh ionoskop vseeno nekako prišel do njih, čeprav sem ga uničil. Nič za to. Pa me pridite iskat, če si drznete. No, to je to. Torej je tisto res lokacija njegove skrivne baze. Yep. No, očitno ga bo treba iti iskat. To je res, ja. Samo ne vem, če bomo sama zmogla. Ja, mislim, da bo treba kontaktirati Vidusa. Še zaradi ene druge reči, kaj jo Vidus ima. In to je čelada iz želvega oklepa. Okej, okay, pokličemo zdaj Vidusa, dobimo se v Gaudiču v predavalnici, okej? Okay? Dobro, ajde. Okej, okay, sestali smo se tukaj, Jerry in Vidus. Zato ker, no, od zdaj vemo, kje je Denotova baza. In pa tudi imam idejo, kako premagati Denota. Res? Ampak res bo težko. Vidus, imaš še vedno tisto čelado iz želvega oklepa? Imam, ja. O, super, še s sabo imaš. Odlično. No, te bom mogel prositi, če nam jo daš, zato da z njo naredimo nekaj, kar bo mogoče ustavilo Denota. Zdaj pridita z mano, bo treba to zvariti v en napoj, bomo to spremenili. Dobro. Pridita do moje baze, kar. Ok, tukaj smo. Pripravil sem tri te stekleničke vode in bom dal kar noter. In nice. Najprej treba narediti awkward potion z tistim netherwortom. Te imam vzel redstone in tako naprej. In zdaj Vidusova želvja čelada. Če to damo v awkward potion, bo nekaj posebnega nastalo. En napoj, ki mislim, da imamo z njim dejansko šanse premagati Denota. Res? Ja. Evo. Tako. In sicer napoj Turtle Mojstra. Nice. In kaj to naredi? Ta napoj ti sicer da močno dobro obrambo, tako da te je težko ubiti. Te pa tudi naredi grozno počasnega. Tako da to ga bo močno upočasnilo v svojem ustavljenem času in mogoče mu lahko celo pridemo v zasedo, nekako tako. Ampak bo še vedno težko, zato ga bo imel dosti večji resistance. No, zdaj bomo to pretvorili še v Splash Potion Turtle Masterja in potem bomo uporabil ta zmajev dih, ki sem ga nabral, da spremenimo to v Potion of Lingering. Nice. In potem bomo namakali puščice v ta napoj, zato da bomo lahko nadaleč streljeni na deno z njimi. Pametno. Ampak še vedno bo težko. Imeli bomo samo 24, če se ne motim, tako da ne smemo preveč faljavati. Dobro, vzel sem puščice in te tri napoje. In zdaj bomo samo obdali napoje s puščicami in bomo dobili po 8. In tako imamo 24 puščic, vsakih bo dobil 8. Tako da na Jerry, hvala. Na Vedus. Hvala, hvala. To so puščice Turtle Masterja. Infinity ne dela z njimi, tako da imaš samo 8 strelov na Denota. In še to ga bo upočasnilo samo za nekaj sekund. Ok, smo pripravljeni na pot, koordinate vam tukaj. Pomojem, minus 1587, minus 3132, torej približno minus 1600, minus 3100, ok? Dobro, kaj bomo potovali po Overworldu ali Netherju? Ja, tukaj, gremo tukaj, Nether je malo preveč tvegan, mogoče ima Denon pasti nastavljene. To je res, ja. Nether portal, to ni nekvarno. Sploh zdaj ve, da prihajamo, ve, da vemo, kje je. Ja, ima to tudi problem. Teren, terensko prednost, ko gremo mi na njegov teren. O, tukaj je! Ko? Ja. Sem res! Denotova graščina! Ojoj, res pa zogli, ne? Res pa vojsko zogli, no pojenti... Ojoj, kam zdaj naredi, pa ne moramo vseh zogli, no sami premagat. Ne vem. Čekaj, eden od nas naj gre hitro noter. Čekaj, vrata so odprta. Vrata so odprta. Ka? To zgleda zlobno, ej. Oli. Okay. Očitno se bomo mogli fajtat. Ajmo zogljeni, pridite vsi sem, eh? Ne uporabljati loka, da ne porabiš onih puščic. Ne, bomo sam z mečem. Au. To bolelo. Assault. Ne, pazi, Vidus. I'm dead.
Malo Vidus, tam. Vidus, pejdi, napadi, napadi, zdaj, ko mama tu se zuni. Ja, Vidus, beži noter, hitro. Evo me, sem noter. Aha!